Ja, živimo v svetu, v času, v trenutku, v bistvu smo soočeni z največjimi izzivi, katere moramo rešiti v naslednjem desetletju. Ne? Ta čas se nam izteka, imamo pa vedno težje in težje izzive. Veliko podjetij se bi rado ukvarjalo s trajnostjo, ne pa ne ve točno, kje začeti. In mislim, da je najhujša nevarnost za to, da se podjetja in blagovne znamke ukvarjajo s trajnostjo, pa so površinske. Okoljski in izzivi trajnostnega razvoja so pravzaprav med največjimi poslovnimi riziki že vseh zadnjih 3 let merjenja v sklopu analize World Economic Foruma. Ena odlična priložnost, da se v manjši skupini delijo izkušnje, da se poglobljeno pogleda v določene primere, dobrih praks, da se razvije debata in da se s tem vzpostavijo tudi neka nova sodelovanja. Tukaj imamo predavatelje, ki veliko vejo o tem, imamo ekologe brez meja, ki veliko vejo o tem. In način dela v skupini, da si lahko vsa podjetja, ki sodelujejo, izmenjujejo podatke, izmenjujejo informacije, svoje vizije. Super stvar, da se začne delati to, kar je prav. Nevladne organizacije so mi po tem programu vsekakor bolj prirasle k srcu. Ker sem nekako dobila pogled v vse vaše trude za to, da bi v bistvu mi podjetja se spoznala z bolj trajnostnimi pristopi. Ne moramo se kar naprej izgovarjati. Morajo potrošniki pri sebi začeti, ali pa naj proizvajalci nekaj naredijo, ali pa naj vlada nekaj naredi. Ne, vsi smo v tej verigi, eden brez drugega ne moremo. Naredili smo veliko nalog, ki bodo konkretno pripomogle k neki trajnostni poti podjetja, ki ga predstavljam. Nekaj tega znanja bom pa porabila tudi osebno pri sebi. Toliko ene inspiracije, ki sem jo dobila na teh delavnicah, toliko enih izjemnih oseb, ki so to trajnostno pot začele, se mi zdi, da je to ta prava vrednost bila teh predavanj. Ja, bi kar rekla, da mogoče komunikatorji smo izvajalci, da bi pa morali to slišati tudi v vodstvu podjetij, tako da bi priporočila tudi kakšen roadshow po vodstvenih linijah. Bom rekla, da ključni korak pri vašem programu in pristopu do podjetij je ta, da ste nam pokazali, da ste enaki nam. Oboji stojimo na svojem hribčku, ampak ta hribčka sta prav enako visoka. In z svojim programom v bistvu gradite ta most, čez katerega moramo oboji. Mi ne moremo brez vas in smo hvaležni, da nam ponujate v bistvu roko pomoči. In ne obsojate.